Danes v Pomurskem dnevniku. Mura znova izgubila. Ferencovo sanje. Čoln deblak v Soboškem jezeru. Kapusni den. Vreme jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V 11. krogu prve slovenske nogometne lige sta se pomerila Maribor in Mura. Štajersko-prekmurski derbi pa so dobili domači nogometaši s 3-1. Mura pa je s tem porazom prekinila tudi zmagovalni niz v gosteh. Poglejmo si, kaj sta po tekmi povedala Vladimir Vermezovič in Žiga Kous. Maribor je Muru pričakal z novim trenerjem, strategom, ki je v prejšnjih letih skrbel tudi za največje uspehe črnobelih. Ante Šimundža ni veliko posegal po ekipi, zamenjal je edino kaznovanega Marka Božiča ter Marina Lavšiča. V kadru pa je bil spet tudi Josip Iličić, ki ga je prejšnji strateg Damir Krznar postavil na hladno, ter je igral od 65. minute naprej. Takrat je Maribor že vodil skončnih 3-1 in tako popravil vtis zadnjih tekem, saj je predtem imel že 4 poraze na 5 obračunih. Za Maribor so tokrat zadeli Repa, Saudani in Lorber, za Muru pa Šabanadžaj. Zdaj je Maribor 4. na lestvici, Mura pa 6. Dobro, bio sem optimista, mislim da smo u dobrom delu utakmice pokazali da možemo da se nosimo s Murom, oni su u ovom trenutku bolja ekipa od nas, ali mislim da smo danas mi sami sebe pobedili. Ove greške koje smo mi napravili danas, pogotovo taj gol u posljednjoj sekundi prvog poluvremena, to je nešto što stvarno na psihološkom planu može mnogo da rani ekipu i kažem, treći gol smo opet primili iz našeg auta, prijem lopte kao na malom fulu, neverovatno kakve smo greške pravili. Ali dobro, imamo sad 2 nedelje da se regrupišemo i onda imamo tu tešku utakmicu opet protiv Kopra, ali mislim da će biti to dobro. Mislim da smo danas premagali samega sebe. Jednostavno, nismo bili pravi, ta gol dobiti u zadnji minuti prvega polčasa se ne smemo dovoliti. Potem slabo smo štartali tudi za drugi polčas, ko sam povedal, mislim da smo danas premagali samega sebe. Vreme je dobro, res, da se miro pripravimo za naprej, da še malo bolj spoznamo vse skupaj trenerja in upam, da bo steklo po pripravah. Vsekakor, vsaka tekma je težka, vemo, da so ekipe prvljivi, zelo težka, naporna, pa mi moramo gledati samega sebe, izhajati sebe, kaj ti pravim danes. Mislim, da ni bilo tako slabo z naše strani, ampak pravim, mislim, da smo danes pravili samega sebe. Kako težko je bilo gledati Ante Šimundža na drugi strani? Pa na začetku, malo ko smo se pozdravili, je, ampak koliko je tekma, to pozabiš, čestitamo na prvi zmagi, ampak kot pravim, mi moramo gledati samega sebe. Maribor bo v 13. krogu 22. oktobra gostoval pri Bravu, Mura pa bo gostila Koper. Na jesenski nedeljski popoldan se je na parkirnih prostorih tovarne Planika odvijalo tradicionalno Ferencovo sanje, ki ga vsako leto organizira občina Turnišče. Tudi tokrat smo uspeli ujeti nekaj utrinkov. Samo ime Ferencovo sanje izhaja iz tega, da je sejem vedno potekal na god svetega Frančiška Asiškega, ki je 4. oktobra. Turnišče je bilo že v preteklosti znano po raznih sanjih. Temu je pogojevala predvsem pomembna lega kraja, saj so skozi njega potekale pomembne gospodarske poti, tako pa je kraj postal tudi pomembno gospodarsko in kulturno središče. Prvo Ferencovo sanje je bilo leta 1896, vendar so ga leta 1952 oblasti prepovedale. Takrat je zamrlo tudi veliko drugih sanj. Ohranila se je samo sejemska prireditev, ki je potekala vsako leto na veliko mašo 15. avgusta. Ferencovo sanje so leta 1996 ponovno obudili. Osnovna dejavnost je sejemska prireditev, prikaz in prodaja izdelkov domače obrti, tam se predstavijo izdelovalci iz lesa, čebelarji in medičari, izdelovalci žebljank, konjerejci, domače vinogradništvo in sadjarsko društvo ter ostali ponudniki. Da se obiskovalci po ogledu stojnic lahko ukrepčajo, poskusijo prekmurske jedi in poklepetajo v prijetni družbi, skrbijo domači gostinski ponudniki in domača glasbena skupina. V neposredni bližini je odprt čevljarski muzej, kjer imajo mlajše generacije vpogled v delo in življenje prednikov, kajti prav čevljarska dejavnost je v Turnišču pustila velik pečat, zato mnogi obiskovalci izkoristijo priložnost in si muzej ogledajo. Ob tem je potrebno omeniti še cehovsko dejavnost, ki je prav tako zaznamovala ta kraj. Cilj sejma je poudarek na razstavljanju, prikazovanju in ohranjevanju domače obrti in tradicije. Letošnja sejemska prireditev se je začela že ob 8. uri zjutraj, od 10. ure naprej pa je potekala povor
povorka folklornih skupin in nastop na prireditvenem prostoru. Ob 14. uri pa se je začela še trgatev potomke stare trte pred občinsko zgradbo. Mura je severno od zaselka Hrastnika med krajema Hrastce Mota pri Radencih in Vučja vas na breg naplavila čoln Deblak. Slednjega bodo potopili v Soboško jezero. Poglejmo si. Med katastrofalnimi vodami v začetku avgusta je reka Mura naplavila na desni breg izjemno najdbo, 11-metrski čoln Deblak. Kot so sporočili iz skupine Stik, je na Deblak sredi septembra med veslanjem po Muri naletel poznavalec naravne in kulturne dediščine Prekmurja Ljubomir Zečevič. Po besedah Andreja Gasparja iz oddelka za arheologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani pa naj bi šlo za čoln Deblak z konca bronaste ali železne dome, se pravi prehod med prvim in drugim tisočletjem pred našim štetjem. Po ogledu lokacije in posvetu s pristojnim konzervatorijem iz službe za kulturno dediščino Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije sta bila opravljena strokovni ogled in evalvacija najdbe, nato pa so začeli z zaščito čolna in v petek tudi s pripravo dvižne ploščadi, saj so sklenili, da ga potopijo v Soboško jezero. Tam bo zaradi vode zaščiten in bo lahko počakal na odločitev nadaljne konzervacije. Starodavni čoln pa so včeraj v poznih urah pripeljali iz stare lokacije k Soboškemu jezeru, kjer pa trenutno že poteka potop 11-metrskega čolna. Turistično društvo Dišeči Volčin v sodelovanju z vasjo Šalovci in občino Šalovci je organiziralo tradicionalni kapisni den v Šalovcih. Poglejmo si, kako je bilo. Minulo nedeljo je v Šalovcih potekal že 19. kapisni den, ki se je odvijal v novi coni Šalovske občine že drugo leto zapored. Obiskovalci so tudi tokrat imeli priložnost okusiti slastne jedi iz zelja, ki so nastale izpod rok pridnih šalovskih gospodin. To pa nikakor ni edina jed, ki je zadišala mimoidočim obiskovalcem. V sklopu kapisnega dneva je potekalo tudi tekmovanje v kuhanju segedina. Dogajanje pa so dodatno popestrili še folklorna skupina kulturnega umetniškega društva Goričko, porabski trio in kunštni prleki. Na stojnicah so se med drugim predstavili tudi lokalni obrtniki in proizvajalci. Za glasbeno razpoloženje pa je poskrbela skupina Blue Planet. Sedaj pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes je bil v naših krajih delno jasen dan z okrog 11 stopinjami. V krajinskem parku Goričko je bilo v povdne namerjenih 9, medtem ko smo imeli v Murski Soboti, Radencih in Lendavi 11 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, zjutraj in del dopoldne pa bo ponekod po nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 14, ob morju do 16, najviše dnevne od 22 do 27 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale okoli 12, podnevi pa med 22 in 24 stopinj Celzija. V sredo in četrtek pa bo po večini sončno. Zjutraj in del dopoldne pa bo ponekod po nižinah megla. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od 9 do 12, čez dan pa od 22 do 26 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.